ko prideš do tega nivoja zavedanja, se pričneš kot suverena osebnost zavedati, kaj je vzrok sodobne družbe, da je bolezen v porastu. V bistvu je to odmik od narave, nadomeščanje stika z rodno zemljo, z betonom, onesnažen zrak seveda, in bivanje v klimi, ki ni ugodna v bistvu za razvoj zdravega duha v zdravem telesu, povsem preprosto.